razloge, zakaj podpiramo gospoda Janša za mandatarja, zakaj mislimo, da je dobro, da primemo skupaj pa peljemo ta voz Slovenijo naprej. Na drugi strani pa seveda se pojavljajo tudi očitki o preteklem sodelovanju oziroma tudi takšni neracionalni očitki. Sama mislim, da se moramo čim manj posluževati takih sredstev, ker je Slovenija dejansko med različnimi črmi in da moramo poprijeti skupaj in skušati Slovenijo popeljati na najboljšo pot. Gospod Novakova, vi ste v nastopnem govoru omenjali trgovce z glasovi, a je to teoretično ali se kaj dogaja? No, jaz ne vem, če se v resnici kaj dogaja, seveda so pa različne govorice, jaz upam, da niso resnične. Kakšne govorice pa? Pravim, to so govorice, da so se ponujale milijonske vsote, ampak pravim, to so... Milijonske vsote? Ja, to so govorice. Pred tem glasovanjem? Ne pred tem, ampak nasplošno. Nimam nobenih dokazov, ne želim nobenih imeni govoriti. To so govorice, še enkrat to ponavljam. Najlepša hvala.